Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Čas je za dnevni pregled najzanimivejšega dogajanja na Celjskem v oddaji Dogodki dneva. Nova celjska prometna strategija predvideva manj prometa v celjskem mestnem središču. Z izgradnjo novega vodovodnega sistema za prebivalce Lindeka konec težav pri oskrbi s pitno vodo. Dan Laščanov, uvod v jubilejno 60. pivo in cvetje. Celjski nogometaši se iz Bakuja vračajo z golom prednosti. Celjski mestni svetniki so na junijski seji sprejeli novo celostno prometno strategijo. Ta določa okvir za trajnostno urejanje prometa ter zajema ukrepe in projekte, ki naj bi jih občini uresničili do leta 2032. V želji po zmanjšanju prometa v mestnem središču pa bodo že z avgustom uvedli nekatere spremembe zlasti na področju parkiranja. Celje je prvo celostno prometno strategijo dobilo leta 2017. Takrat je mesto začelo z uvajanjem nekaterih danes zelo popularnih načinov trajnostne mobilnosti. Uvedlo je sistem javne izposoje koles-kolesce, v tem obdobju pa je nastal tudi celjski mestni potniški promet Celebus. Tole je celostna prometna strategija, ki smo jo sprejeli leta 2017 v tem mestnem svetu. To je dokument, na podlagi katerega se je naredilo res veliko projektov, pridobilo tudi financiranje. Brez te osnove verjetno ne bi imeli danes avtobusnega prometa, Celebus, ne bi imeli postaj izposoje koles, ne bi imeli toliko kolesarskih povezav, vrste enih ukrepov za izboljšanje hodljivosti in tako naprej. Nekaj teh projektov je izdelanih in so še čakajo na realizacijo. Tako da jaz mislim, da je ta strategija v resnici ena izmed tistih, ki je najbolj zaznamovala življenje v mestu in o kateri se tudi Celjanke in Celjani največ pogovarjajo. Ta dokument ima dvojno funkcijo, tako rekoč. Ena je, da je to vodilo, kako želimo Celje oblikovati kot prometno. Drugo pa, ta dokument je osnova za črpanje vseh evropskih sredstev in pa državnih, ki so razpisana za področje trajnostne mobilnosti. Skratka, vsi razpisi so takšni, da morajo imeti občine, ki kandidirajo za sredstva, sprejeto celostno prometno strategijo. Novo celostno prometno strategijo so svetniki podprli na junijski seji. Ta pa je, kot poudarjajo na mestni občini Celje, ponovno naravnana trajnostno in vključuje ukrepe za večjo varnost, spodbujanje hoje in kolesarjenja, izboljšanje javnega potniškega prometa ter postopno zmanjševanje vpliva motornega prometa na okolje. Namen te strategije je, da se Celje načrtuje tako, da se na premišljen način daje in izboljšuje pogoje za hojo, kolesarjenje, uporabo javnega potniškega prometa, zmanjšuje odvisnost od osebnega avtomobila, spodbuja sopotništvo in ostale oblike trajnostne mobilnosti, tudi rešuje problem prevozne revščine, recimo, da vsi nimajo možnost uporabe javnega potniškega prometa. Tudi v tem dokumentu, ki bo imel rok trajanja, če tako rečem, 7 let, želimo res Celje razviti tako, da bo čim bolj po meri občanov, ki so tudi v veliki meri sodelovali pri tem dokumentu. Več kot 70 ukrepov, ki jih bomo izvajali, številni izmed teh se že pripravljajo na razpis Ministrstva za okolje, podnebje in energijo. Nekaj jih je že pripravljenih in tudi v izvajanju, ampak kljub temu tudi nova prometna strategija bo spreminjala mesto, tako da bo osnova, katere se bomo strogo držali in jo upoštevali pri delu v prihodnjih letih. Med cilji strategije je tudi zmanjševanje motornega prometa v starem mestnem jedru. Prvi ukrepi, ki so jih mestni svetniki prav tako potrdili na junijski seji, bodo vidni že prihodnji mesec. Prva sprememba se nanaša na parkirno hišo Kotbekova, kjer se dodaja možnost nakupa cenejše mesečne dovolilnice za stanovalce starega mestnega jedra. Potem je parkirišče Cankarjeva ulica Pasaža. Tukaj se zaradi lokacije, to je čisto sredi mesta, spreminja parkirišče iz druge cone v modro cono. Potem imamo sprememba režima parkiranja na parkirišču Spodnji grad, enako kot parkirišče Cankarjeva pri Ljudski univerzi je tudi to parkirišče sredi centra mesta in smo na pobudo
tudi občanov, tudi svetnikov to parkirišče predlagali, da gre iz druge cone v modro cono. Smo za potrebe zaposlenih v mestu, ki so zdaj parkirali na tem parkirišču, pristopili k vzpostavitvi dodatnega parkirišča na Mariborski cesti na območju bivšega Rakoševega mlina in pa še se tudi za predvsem zaposlene v mestu daje možnost nakupa letne dovolilnice v parkirni hiši Glazija in sicer po ceni 600 € na leto. Na območju mestne tržnice bo odslej mogoče parkirati tudi samo za pol ure, s čimer želijo omogočiti večjo pretočnost in dostopnost omenjenega parkirišča. Naselju Lindek v občini Vojnik so namenu predali nov vodovodni sistem. S tem so prebivalcem Lindeka zagotovili kakovostno in zanesljivo oskrbo s pitno vodo, kar bo nedvomno prispevalo k višji kakovosti bivanja in trajnostnemu razvoju tega območja. Naložba je vredna slabih 890 000 €, od tega je dobrih 409 000 € iz načrta za okrevanje in odpornost zagotovilo Ministrstvo za naravne vire in prostor. Izvajalec del je bilo podjetje Brahi Gradnje, upravljalec vodovodnega sistema Lindek pa je celjsko podjetje Vodovod Kanalizacija. Na območju vojniške občine so v preteklosti ob sušnih obdobjih že imeli težave pri oskrbi prebivalcev s pitno vodo. Z novim vodovodom Lindek jih v prihodnosti na tem območju občine ne bo več. V primeru motenj z oskrbo bodo gasilci tako vodo dovažali samo še na območju kapelic. Sinočni tradicionalni dan Laščanov je bil uvod v jubilejni 60. festival Pivo in cvetje, ki bo v Laškem potekal do nedelje. Na 2 odrih se bo zvrstilo 16 izbranih koncertov, za vrček piva pa bodo obiskovalci letos morali odšteti 3,5 €. Že po tradiciji predvečer festivala Pivo in cvetje namenjen domačinom, ki imajo tako vsako leto priložnost za obujanje spominov in prijateljstev ter tkanje novih vezi in poznanstev. Festival Pivo in cvetje je v tem pivovarskem mestu sopotnik številnih generacij že od leta 1964 dalje. Letos s festivalom obeležujejo tudi 200-letnico varjenja piva v kraju. Vsi udeleženci so se lahko vpisali v knjigo Laščanov, s čimer so prejeli jubilejno polnitev laškega piva. Jaz sem Laščan, živim 64 let v Laškem, jaz sem občan Laškega. Da mi pomeni tako, včasih mi je bolj, dosti pa že prestar, jaz sem star 86 let. V mladih letih je bilo bolj vesel to. Sam žal mi je, da ni pivovarna odprla danes. Za 200 let se bi pa lahko odprla. To je največji praznik za Laško občino, ne samo za Laško. In to, kad se šel tudi jaz starejši, vedno pridem sem, pogrešam pa tisto staro, smo imeli ognjemet, pa pogrešam, žal, ker ni več Laška pivovarna, vsi vemo, ker Slovenija. Zelo pomeni, to je naš praznik. Vsi živimo zaradi, vsi vezani na pivovarno Laško. In zato je druženje še vedno na Severnik tule, ne? Ogromno pomeni. Vesel sem, da sem zdaj v Laškem. To je normalna tradicija, dediščina Laškega že od nekdaj. Da je 60. leto, kar je Pivo in cvetje, pa 200-letnica pivovarna Laško. To je nekaj nenadomestljivega. Da je neka tradicija, da narod se spoštuje, da se nekaj naredi za Laščane, da pač uživamo v tem, kar je. Lahko bi pa bilo malo več domače muzike, tako je včasih bilo. Starejši udeleženci Dneva Laščanov so obujali spomine na začetek festivala, ki je včasih trajal celo 10 dni. V zadnjih letih pa so festivalsko dogajanje strnili v 3 dni. Razlike med festivalom nekoč in danes so velike, so zatrjevali naši sogovorniki. Ogromno. Zdaj je kao festival muzike pa glasbe in tako naprej. Včasih je bilo pa to etno, prireditve, domači ansambli, veliko je bilo iz kmetij prikazano. Zdaj zmanjšalo se je kompletno obseg vsega. Meni se je ta prvi festival najbolj zdel. Ta prvi. Ter je bilo tako bolj po domače. Zdaj je to pa vse prenaglas.
takrat je bilo veliko domače muzike, ne. Zdaj pa je tak sam neki dreje po domače vedel, ne. Ja. Pogrešam domačo glasbo, tisto vzdušje, zdaj ko pridejo na koncerte mladina, čeprav vsi na to, ampak zdaj pridejo mladina, mladi, jaz to obžujem zdaj, ker to muziko poslušamo, sem včasih ukvarjal z glasbo, ampak pogrešam tisto domačnost, žal ni več. Večina prebivalcev Laškega v festivalskih dneh ostane doma in se festivala udeleži. Tisti, ki jim gneča in hrup nista pogodu, pa se v festivalskih dneh odpravijo na počitnice. Misli ostajajo, ta trenutek. Sej, kje bo šel v naših letih zdaj na dopust? Čakamo, ko mi pijemo cvetje. Sigurno, da se več zdaj doma, kot pa na morju. Pa še dol na morju je bolj vroče. Večinoma je tukaj, ne, bolj kot ne. Zdaj morajo vtati, ne. Na odrih Zlatorog in 200 se bodo do nedelje predstavili številni glasbeni izvajalci. Sobotni vrhunec bo jubilejna izvedba ognjemeta s hriba Krištof. V nedeljo pa bodo pripravili že 55. ohcet po Stari Šegi. Skupljeno vstopnico za festival se bodo lahko obiskovalci z vlaki Slovenskih železnic brezplačno pripeljali do Laškega. Za festivalski vrček piva pa bodo morali letos odšteti 3,5 evra. V 76. letu starosti je umrl znani celjski pedagog, predavatelj in frankofil Slavko Deržek. Leta 1973 je na prvi gimnaziji v Celju začel poučevati angleščino in francoščino. Ko je postal pomočnik ravnatelja, se je v celoti posvetil poučevanju francoskega jezika. Več kot 2 desetletji je na celjski gimnaziji vodil francoski krožek, bil je predavatelj na Fakulteti za družbene vede in Ekonomski fakulteti v Ljubljani. Na Zavodu Republike Slovenije za šolstvo je deloval kot višji svetovalec, sodeloval je v medresorski komisiji za frankofonijo pri Ministrstvu za zunanje zadeve ter bil predsednik Republiške maturitetne komisije za francoščino. Za svoje delo je prejel številna priznanja, med drugim francosko državno odlikovanje, bronasti grb Mestne občine Celje ter odlikovanje Ministrstva za šolstvo. Nogometaši Celja so novo sezono odprli zmago na gostovanju pri azerbajžanskem Sabahu. Na prvi tekmi uvodnega kroga kvalifikacij za Evropsko ligo so v Bakuju slavili s 3-2. Srečanje se ni začelo po željah slovenskih pokalnih prvakov, saj je Pavol Šafranko že v 3. minuti po kotu, ki ga je izvedel Anatolij Nurijev, premagal novega celjskega vratarja Simona Slugo. Varovanci Alberta Riere so izenačili le 4 minute kasneje. Po podaji Danijela Šturma je svoj prvenec v celjskem dresu dosegel hrvaški napadalec Franko Kovačević. Gostitelji so znova povedli v 18. minuti. Po ogledu videoposnetka je glavni sodnik Dani Arsaki iz Kazahstana zaradi prekrška Njeta dosodil najstrožjo kazen. Zanesljivi izvajalec 11-metrovke je bil strelec prvega gola za Sabah Pavol Šafranko. Grofje so odlično odprli drugi polčas. Po lepi podaji Rusa Nikite Josifova je Franko Kovačević dosegel še svoj drugi zadetek na tekmi. Odločitev zmagovalcev je padla v zadnjih sekundah sodnikovega dodatka, ko je svoj prvenec v dresu Celja dosegel novinec Darko Hrka, ki je v poletnem prestopnem roku prišel iz Nafte. Povratna tekma bo prihodnji četrtek v Celju. Skupni zmagovalec tega dvoboja se bo v naslednjem krogu kvalifikacij pomeril z boljšim iz para Partizan AEK Larnaka. Prvo tekmo so z 1-0 dobili Ciprčani. 24-letna Američanka Shonta Shaw je tretja okrepitev ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje za prihodnjo sezono. Organizatorka igre bo zapolnila vrzel na branilskem položaju, potem ko je celjski klub v poletnem prestopnem roku ostal brez Nike Barič, Leje Bartelme in Blaže Čeh. Pred Shawovo sta pogodbi s serijskimi državnimi prvakinjami podpisali tudi njeni rojakini Jordan Jenkins in Jabron Chambers. V najbolj trofejnem ženskem košarkarskem klubu v državi se bodo v novo sezono podali s povsem prenovljeno igralsko zasedbo. V primerjavi z zadnjo sezono so ostali brez vseh 5 košarkaric startne peterke. Poleg 3 novink so članski ekipi dodali kar 6 košarkaric iz svojega mladinskega pogona. Celjanke bodo novo sezono v državnem prvenstvu Slovenije začele 27. septembra, v prvem kolu mednarodne lige Vaba, pa bodo 15. oktobra gostovale pri bolgarskem rilskem sportistu iz Samokova.
Jutri bo zjutraj delno jasno, več zmerne oblačnosti bo lahko na severovzhodu. Ponekod po kotlinah bo kratkotrajna megla. Čez dan bo delno jasno s kopasto oblačnostjo. Popoldne in zvečer bo nastalo nekaj ploh in kakšna nevihta. Zapihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 14, najvišje dnevne od 22 do 28 stopinj. V noči na nedeljo in v nedeljo zjutraj bodo na Primorskem možne krajevne padavine. Čez dan bo spremenljivo oblačno, popoldne bodo posamezne plohe in nevihte možne tudi drugod. V ponedeljek kaže na sončno vreme, verjetnost za plohe je majhna. To je bil pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem v oddaji Dogodki dneva. Hvala za pozornost in lep pozdrav do ponedeljka.